Prišla je pomlad, s tem pa toplejše vreme in priložnost za razkazovanje oblin, seveda v najboljši podobi. Marsikdo mora do tega priti z dieto in pri tem lahko še kako pomagajo mladi iz podjetja Simplabs. Z njihovo mobilno aplikacijo Diet Point namreč vitkega telesa željni dobijo vse informacije o hujšanju. Zanga pripravi jedilnik vnaprej, glede na neke fizične parametre, ki jih uporabnik preopiše. In potem mu za določeno število dni pripravi jedilnik, ter ga vsak dan opominja, kdaj mora jesti in povemo tudi v bistvu, kako to mora skuhati. Z Diet Pointom je v dobrih 4 letih skušalo že več kot 5 milijonov uporabnikov, tudi direktor Simplabsa. Pred 3 leti, ko sem se, ko je bilo pač treba iti na morje in sem se odločil, da je treba malo skušati, ne? Ko ni bilo take rešitve, sem rekel, dej, gremo na rest. Koliko ste poskušali? 12 kil. Zanimiv in privlačen izdelek imajo tudi Simplabsovi sosedje, ekipa Flaviar. Butične in drage žgane pijače je podjetje naredilo dostopno vsakomur. Enostavno jim je ponudilo manjše, vzorčne količine vrhunskih žganic. Če želiš kupiti whisky ali pa gin za 100 evrov, je nek riziko. Ne? Tle pa dobiš, ne vem, 5 ginov v enem paketu za 30 evrov in noti lahko 5 ginov, ki stane drugače po 100 evrov vsak. Ne? In tle testiraš, in naprej veš, ker ti všeč. Poskrbljeno je tudi za petične uživalce opojnih snovi. Recimo ta Ron de Jeremy. Ne? Ron pomeni rum v španščini in ambasador te pijače je, kot na sliki vidiš, je Ron Jeremy. On je zvezda filmu za odrasle. Tega sigurno ne dobiš zlahka in je tudi precej dobro rum. No? Flaviar največ žganic proda v Ameriko in Veliko Britanijo. Slovenija pravijo zanje ni zanimiv trg, saj se tu ljudje žal vse prevečkrat zadovoljijo s pivom in šnopsom. Glavno, da zadane.